V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Danes bi rad prebral eno zelo, zelo zanimivo sporočilo ene gospe, ki se je odzvala na, bom rekel, moje videe, ki je bila prvo hudo negativno nastrojena proti meni, ampak me ni nehala poslušati in potem je videla, da verjetno, sigurno, ne, da so, kaj govorim, da je res od Boga, da ni človeško, da so stvari zelo resne in spoznala, seveda, da kar govorim, da je od Boga. Pa, torej, tu se odzvala na ta video sporočilo Boga in moje duhovnikom. Gospa je pod K, ima verjetno več, lahko si pogledate celotno sporočilo, in bi ga rad prebral, ker je izjemno zanimivo. Taka pričevanja dajo ponavadi tisti, jaz znam angleščino, nemščine ne znam, tako da ne bi vedel, kako to v nemško govorečem medijih ali YouTube ali kjerkoli zastopano, ampak recimo v Ameriki, v angleško govorečih teh TV oddajah ali tako dalje, je to eden sit rod, ki da taka sporočila. Torej, tudi Slovenci imamo taka izjemno močna sporočila, pričevanja, kako ljudje ali so bili z Bogom in potem imajo določeno sporočilo ali določena videnja ali kaj se dogaja, ali odpadejo in so se pustijo satanovim potem in pol kako pridejo nazaj in tako dalje. Ne? Torej, najboljše, da kar začnem brati, ker je tega kar nekaj, pa mogoče še malo vmes kaj pokomentiram, ker bo zelo zanimivo, ne? In sem zelo vesel, seveda, Gospod blagoslavljam, da in začne, ko bo pogumna, dovolj, da začne tudi druge osveščati, ker to je eden od nas problemov katolikov, tudi vitkin in vitcev naši, ne? Tudi naše, recimo, vitkinje, če malo pokritiziram zaradi tega, ker ko se pustijo duhovnikom, da jih vodijo, ravno duhovščina hoče, da se to minimalizira. Torej, Satan to hoče. Jaz pa ravno pravim, da katoliki, kako je rekel Janez Papež Pavel II, katoliki bodo karizmatični ali jih pa ne bo. Torej, samo to dvoje je. Če se bomo pustili, da nas bo cerkev vzela pod okrilje, pa pozabite, da bo Bukovec Uroš kaj govoril, Bukovec Uroš tudi ne bi sodil katolikom, katoliškim duhovnikom, katolikom nisem še sodil, veste pa, da gre zadeva itak, da jih več ne bo, da bo sveta maše prepovedana, vse sem to že itak vse povedal. Vsa ta videnja, ki mi jih Bog daje. Upam, da ste tudi videli, kaj se je danes ponovno, ali pa, dobro, zdaj to snemam, ampak, ker sem prebral danes, ampak, kdaj je bilo to? Včeraj? Ja, tam nekje, no. Se ni važno, različno boste gledali, ne? Kaj se je dogajalo, ko je za to radioaktivnostjo? To, kaj sem poslušal angel, to je bil moj angel varuh. Še enkrat, moj angel je varuh in zahvaljujem se vam premalo, molim za vas, ki mi je pol to govoril, da mi ni dal mira. Enostavno mi ni dal mira. Pa ne prvič. To se je že dogajalo pri meni. Ne? Čeprav bo rekel, pa dobro, pa se sem si zapomnil. Ok, radioaktivni poloni, vem. Pusti me spat. Pa mi ni dal spat. Torej, ne, ko smo z Bogom, ko smo z Jezusom, so stvari izjemno zanimive. Je pa res, da smo proti svetu. Je pa res, da ne razumejo. Je pa res, če boš rekel na moja bivša, da se mora skasati, če ne gre v peku, ker je prešušnica po svetem pismu, ne bo zastopila, ampak tudi župniki ne bi tako rekli. A recimo župnik Juri, ko sem se jaz pogovarjal, je rekel, tvoja žena je čist jasno svetopisanska prešušnica. Z drugim, tretjim, četrtim, kaj je zven s kerim? Zdaj tega, ker mi je to lepo, to bo tudi še dosti tem, ne? In pa so tudi otroci tako navajeni. Otroci so pa v tem svetu. Niso dobili tega od mene, ali seveda, ne, lažje padajo v ta svet. Ko pa da bi zdaj pali
Pa i da bi im ja začeo govoriti, ne, vi se morate otrugati da grete izvan telesa, da postanete sveti i budete lako šli izvan telesa v duhu. Znači katazga, a mislite da je Bog dao patru piju jedino, da se pa patr piju zemoš pa samo ti, na primer, ostali pa nobede. Ne, ni res. Mi smo ustvarjeni kot masena in duhovna bita, samo to je tak. Tega ne učijo. In vemo, v čem so problemi, in ljudi živijo pa v tem svetu, in tudi otroci, in tako dalje, moji, in tudi tako dalje. In dokler najdejo Jezusa, so pač poti čisto ločene. Čisto. Ni drugače, ker zapadajo pod Satanov vpliv, pod, tudi če oni ločijo satanizem, pa sovražijo Jezusa, apsolutno. Mislim, to škoda debatirati. Ena od mojih čerk je itak to, naj se skasa. Resno, večkrat. Meni je povedala, da sovraži Jezusa. Ne? Pa da moj mami niti ne govorimo, pa tak dalje. Ne? Torej, ljudje so in drvijo v peko. In zdaj bi hteli, ja, da jim daš celo prav. Ne? To hočejo ljudje, ja, celo prav, mislim, da imajo oni prav, da tako živijo in da tako je, da kaj ti govoriš, kaj jaz govorim, pa tam, da se mora neka una tam prašušnica moja bivša skesat, pa tak dalje, pa da ne hteli ti pogledati. Ja, ne, to hočejo. Duhovniki hočejo seveda po svoje, ne. Konc je, fertih je, konc debate, katoliški duhovniki, nad vami sem jaz sodu, očitno eden izmed sodnikov zmasakriran. Konec je. Ljudje boste spoznali ali pa ne, boljše da spadate med tiste iskrice, ki sem jih videl duško, pa da spadate tisto temnilo, ki bo padlo nad ta narod. In verjetno tudi širše, ampak tisto, kar sem jaz videl, temno od zgore, temno. Ne čisto črno kot črna barva, ampak izjemno temno. Dobro, gremo malo za uvod, ne? Gremo pogledati, jaz priberem, no, kaj mi odpiše. Blokiram ponavadi tiste, ki so itak zaradi kakih drugih razlogov to gledajo. Pa gremo, ker je izjemno pričevanje. Ta gospa bi mogla pričevati na RTV in še kje drugje. To njeno pričevanje bi bilo res izjemno. Pa začenjam. Drugače mi brišejo komentarje. Zahvala gre tudi vam, ko sem bila daleč od Boga, sem vseeno poslušala vaše videe. Ne bi se vam smela smejati. Hvala še enkrat. To je, mislim, to je prvi, je bil tukaj napisan, berem, verjetno je malo drugače pisalo, ono prvo, ampak tak pač je tukaj gor. Ne? Torej, gospa se je smejala, pač nečkaj takega, ko se meni se itak ponavadi, ali smijo, ali bilo kakorkoli. Tisti, kjer so politično in ne, z Bogom, itak so pol ali crkveno politično, ali politično politično. Mi še itak pošiljajo pol razne praške, pa še kaj druzga. Ne? Zato je, ker nočejo, da bi ljudje spoznali resnico. Ampak samo resnica jih bo zbudila in oni verjamejo od duhovnikom, ki gredo v katerim sojno zmasakrije. Ne samo, da gredo v pogubo, kakor je oče James Manetskal napisal, da je vidi, da gorijo vicah. Ne? In ker niso sveti, kakor pravi gospod, kot sem dal primer črnomajskega gospoda župnika. In se mi zdi, da hoče biti svet, ampak ni. In bo gorel vicah. In tudi sem približno obrazložil, zakaj. Kakor piše oče James Manetskal v svoji knjigi, videl sem večno, vse veste, zdaj je to začenjal, pa če enkrat, ne, pa brat. Ne. Torej, berem naprej, pa začenjam od začetka. Želim deliti svojo zgodbo o hudiču in obsedenosti. Prvi stavek. Ne? Da vidimo. Jaz pa potem dam tudi zdaj vsem ostalim.
Nikoli nisem hotela verjeti v Jezusa ali Boga, prisiljena sem bila hoditi v cerkev, mama me je vzgajala kot katoličanko, vendar sem to popolnoma zasovražila in se obrnila proti Bogu. Znana zgodba mojih otrok, marsikerih posameznikov, moje mame, moje bivše, verjetno tudi, mislim, vse, ki so v današnjem tem svetu. Klasična zgodba. In seveda, potem bi hoteli vsi te, kako sem že povedal, utišati tako, kako sem jaz. Pa tudi poudarim, gospoda Scutum Fide, ne glede na to, ma zelo dobro poveda, pravilno poveda, pustimo, kaj razume danes od duhovnih stvari, pa zakaj ima mene ali pa celo proroka doktora Urija, to pustimo. Ne, tisto, kar je so določeni ljudje, danes ni rečeno, da bojo jutri. Tudi ta gospa, ki to piše, je danes nekaj čisto drugega, kar je bila včeraj. Torej, to je naš razvoj. In tudi jaz se razvijam. Vsi gremo s tem naprej. In lahko vidimo, da če bomo z Bogom večnosti, da je naš razvoj izjemen. Jaz sem kar nekaj od tega videl, kar nekaj od tega mi je Bog pokazal, zaradi tega nimam straha, ne? Nobenega, tudi če grejo z name za radioaktivnim polonijom, ne. Koliko krat so že šli, pa še bodo še z orožjem bodo šli name. So že itak povedal, ko bo čas anarhije in pobijanja, gredo z name za orožjem. Torej, ne? Torej, ta odpad, vemo kakšen je. Vendar sem se popolnoma, Boga sem popolnoma zasovražil in se obrnila proti Bogu. Enkrat sem celo izgubila svoj vid v cerkvi, ker je bilo okoli 50 drugih ljudi, ko sem bila stara okoli 13 let. To se dogaja, razen tako, da poznamo, mislim, jaz poznam nekaj teh primerov, drugi da druge. Recimo, ko si v takem svetem okolju ali pa na kurečku pri te očetu Jamesa Manetskalu, so ljudje izgubili glas ali orientacijo ali kakorkoli, ki so bili ali so še dan danes, ne, stran od Boga. Torej, to se dogaja kot opozorilo. Ali ne kot opozorilo, ko si v takem svetem okolju, se potem te anomalije človeške dejansko izpostavijo kot nesvete in zgodi se recimo reakcija, ne, če bi si to mogoče malo bolj tak predstavili. Berem naprej. Mislila sem, da sem oslepela in od panike sem se tepla po glavi, vendar nisem vedela. Vendar videla nisem. Ko sem hotela kričati, sem spet videla kar naenkrat. Seveda katoliška cerkev, tri pikice naprej, verjetno tega pač katoliški duhovniki, pač vprašanje, kaj danes dojemajo, to itak vidimo, ne. Saj tisto, kaj jaz izpostavljam, pa tudi kateri drugi. Itak vidimo. To je trajalo nekaj minut, vendar se mi je zdelo, da je večno. Mislila sem, da sem nora in celo moja mama je bila prestrašena. Nikoli nisem imela težav z očmi ali vidom, zato je to nekaj, česar znanstveniki ne morejo razložiti. Tudi zdravnik ni mogel. Toda na to sem hitro pozabila, mislila sem, da je naključje. Začela sem poslušati satanistično glasbo. Verjetno jaz premalo povedam, nekaj sem povedal o tej satanistični glasbi teh satanistov in tudi tiste, kaj je že, od video, ne? In kako pa sama, kaj že, pozabil sem, ne, kako pa sama pove, da krv pakov, itak, to je satanova. Sama, ne rabi Bukovec Uroš povedat, ne. Praviloma, te, ki padajo pod satanov vpliv satanistično glasbo, te glasbeniki, oni itak si povejo, čisto javno, da so prodali svojo dušo satanov. Kakor veste, to se lahko pogledate na drugih forumih, jaz sem govoril o tem, in oni to povejo. Jaz sem prodala svojo dušo satanu. Kaj je Ashley ali kaj je že, ne vem kaj je bila, ne? To je klasičen vzorec. Na drugi strani so pa ljudje, kot je
Freddy Harry, ali nekaj takega, Freddy Harry v angleščini, neki se pa, ki mu je pa gospod dal, da mu bo dal izjemen glas, samo če bo njega častil. Če ne bo šel nikamor drugim pet v operne predstavi, se mu ponujali ogromnega denarja. Takega glasa menda ni bilo od Pavarotija naprej, ne? Ogromnega denarja. Ogromno, da bi lahko hodil po sve po opera. Ok, rekel ne. Torej, mi tudi častimo Boga, samo v tem svetu Satan seveda vozi mladino preko te satanistične razno razne muzike, več je teh vrst. In tudi kao navadne, normalne muzike. Ne? Mogoče bom predstavil tudi od Johna Lennona, ne? Imagine There's No Heaven, ne? Pa je bil pol ubit. Ne, ker nekomu se je zmešalo, pa nisem mu zmešalo, gre zbrigli brez veze, veste? Ne, ne, ne gre to tako. Pa pol od Michael Jacksona, Michael Jackson je imel izjemne pesmi proti Satanu. Ali pa ona, ko je bila, da se spomnim, sem bil mlad leta 89, star let, 19 let, tista prva za pomoč Afriki, ne? In je Michael Jackson napisal pesem, potem so vsi peli satanistično proti Bogu od dveh verzih, ne, o Jezusu, da je obrnil iz kamna v kruh, nisem pozabil, iz kamna v kruh, pa Lift Africa, ali kaj je bilo, že takega, ne, tisto, ko so peli. Znano, ne, iz kamna v kruh in da zdaj bojo pa oni reševali Afriko, ne, da on je ni mogel, Jezus je ni mogel, ker je spremenil, torej je, so trdili, Michael Jackson je trdil v pesmi, kakor si spremenil iz kamna v kruh, pazite kako satanistično, da je Jezus spremenil, ko mu je Satan rekel iz kamna v kruh. Tako bomo mi zdaj spreminjali Afriko na bolje. Pa on imel, Michael Jackson imel same take satanistične. On je v peklu mimo grede. Kakor vemo po nekaterih vici, ki so ga tam videli. Velik filantrop Michael Jackson je v peklu. Torej, Satan seveda to tem ljudem, in oni itak ne praviloma ne zanikajo, povedajo, jaz sem prodal svojo dušo Satanu. Gremo dalje. Na to sem hitro pozabila, mislila sem, da je naključje. Začela sem poslušati satanistično glasbo in razmišljati o sebi kot Bogu. Sovražila sem ljudi in razmišljala sem samo o denarju. V glavnem, Jezabela je bila v meni, tako kot je v naši družini. Aleluja, absolutno, ženska so praviloma obsodene Jezabelo. Pustimo zdaj, moški, te teme še o Jezabeli nisem nič obdela. Moški so praviloma za drugimi duhovi, ne zdaj, da so ženske, zdaj pa, zdaj pa moški pa niso. Ne, ne, moški imajo druge duhove, ki so praviloma, to je duh ubijanja, maščevanja, praviloma druge, ženske pa so praviloma z Jezabelo obsojene. Ena od karakteristik Jezabela, tako nahitro, kaj sem jo jaz videl, gledal sem se 2-3 minute, z Jezabelo je, da je poleg izjemnih zleh oči, ima izjemno lepo kožo, komulatka, krasno, fantastično, ker to je bila tudi zelo lepa ženska, sebe imela za seveda najlepšo, ne? Po tisti pralnici v Sneguljčici, ne? Kar je zopet satanistična zadeva bila v ozadju, in brez obrvije, brez dlak, torej to, kar se danes pukajo ženske ali depilirajo, ne, to je znak tega duha, to je znak duha Jezabele. Jezabela ima vse izpukano, nima obrvi, nima las, nima nobene dlake, je popolnoma depilirana oseba. Torej, že potem se lahko prepozna, kdo je več ali manj od ljudi. Tudi moški se depilirajo, to je isti duh. Se ni, da so zdaj ženske, samo ženske obsedene Jezabela. In to je gospa praviloma spoznava, da je to ta duh v družini in da se gre generacije naprej.
Jezabela je bila meni tako kot je v naši družini. Začela sem gledati video o zakonih, privlačnosti, manifestacijah, tri pikice itd. In sem jih začela uporabljati pred 3 leti. Bila sem jezna, ker večina od njih ni delovala. Vendar sem nadaljevala, ker sem bila obsedena. Ne, torej, gospa opisuje to stanje, kako je pol hotela določene stvari, bomo videli še naprej. Očitno niso delovale, očitno so se molili za njo. Kar nekaj. Za take ljudi se je moglo moliti. Če ne bi bilo molitev že prej, mame, stare mame, kogarkoli, jaz mislim, da bi delovala in potem Satan dobi osebo in dušo pod svoje kremplje. Gremo naprej. Začela sem jo uporabljati pred 3 leti. Bila sem jezna, ker večina od njih ni delovala. Vendar sem nadaljevala, ker sem bila obsedena. Celo tarot branja sem spremljala in dobila hudičevo karto kar 6 ali 7 krat. In mislila, da je bilo čudno, vendar mi ni bilo mar. Mislila sem, da je to magija, da magija deluje. Resnično verjamem, da sem bila obsedena, saj moja družina ni bila resnično zdrava. Bilo je veliko kričanja, alkohola, v preteklosti prešuštovanja itd. Itak znaki obsedenosti ljudi, kateri vprašanje, če si hočejo pomagati na določeni stopni, pa tudi danes župniki, kakor vemo, itak govorijo v glavnem neke neumnosti, neresnične, tako da ne bi se zdaj tukaj stavljal. Ali pa če še kaj reče, dobro, da imamo Jezusa, ne? To je to na te stopni solo. Ampak, kakor vidimo, tudi taki, ki reče, dobro, da imamo Jezusa, gredo pol in gorijo v vicah. Kakor je videl samo oče James Manetskal. Zaradi tega, ker je Bog zgotov, da so sveti, a oni pa služijo v oltarju, oni so pa mislili, da so tam. A drugim, ki so pa zunaj, se pa smijo, podobno kot farizejska zgodba, ki je rekel, lej, jaz sem takšen svet, on je pa prišel, nekdo drug je pa rekel, joj, Bog, odpusti mi, ne. On farizej pa služijo v oltarju, isto je danes. Zato jih pa večnemo. Ali bodo tisti, ki bodo ostali novi, nove duhovčina, bo popolnoma drugačno. Absolutno. Berem dalje. Hodičemo kar 6-7, je bilo čudno, ker mi je mislil, da je to magija, da magija deluje. Resnično verjamem, da sem bila obsedena, sa moja družina ni bila resnično zdrava, bilo je veliko kričanja, alkohola, preteklosti, prešuštovanja itd. Zdelo se mi je, da so bili obsedeni, ko sem odraščala. Popolnoma pravilno ugotovitev. Popolnoma pravilno. Torej, dokaj je bila mlada, je imela tudi neke darove, ta gospa. In nažalost je potem ljudje ne sledijo temu. Jaz sem temu sledil. Zdaj, ali je bilo to razlog zaradi tega, ker je Bog mi dal pol še več teh milosti, kot tudi prihajanja izven telesa, to je zdaj drugo vprašanje. Zdelo se mi je, da so bili obsedeni, ko sem odraščala. Lansko leto sem postala zelo sovražna. Nekomu sem celo zaželela smrt in jo poskušala manifestirati. Ta v oklepaju, ta oseba nam je sicer grozila in naredila veliko slabih stvari. Vedela sem, da je to zelo narobe, ampak se nisem preveč obremenjevala, dokler nisem nekega dne po leti 2020 videla hudiča, ki je stal pred mano. Hopa. Zdaj smo pa tam. Ne? Ampak to je še dobra zadeva, ker veliko ljudi ne vidi, ignorira celo življenje, so na čistih stranpoti in tudi duhovniki. Se ne vidijo hudiča, se ker pa govori. Ker duhovnik poveda, da je videl hudiča. Ne? Dobro, eni pak posameznik, očitno ta gospa med njimi, pa jaz sem med temi, pa ne vem, mogoče celo kakšen duhovnik, pa praviloma ne. Ker pa bi se zresni, pa bi videli, čem je resnost problema.
da so zadeve hudo resne, ampak hodič praktično ne obstaja za njih. Kakor je naš župnik rekel, pa ne enkrat, semiški, da naj bomo odrešeni samo po svetem krstu sredi svete maše, pa take herezije, katoliške herezije. Mislim. Dokler nisem nekega dne po leti 2020 videla hudiča, ki je stal pred mano. Torej, lansko leto. V ozadju je bilo modro nebo z belimi oblaki. Gospa zdaj opisuje to, kaj se dogajalo. V ozadju je bilo modro nebo z belimi oblaki. Nisem vedela, kje sem in kako sem sploh prišla tja. Ni napisala, ali zgledamo to v realnem stanju, v budnem stanju, lahko je bila kakva vizija, ne vem, ampak bi zgledalo to čisto realno. Ves čas se je nasmihal. Torej, ne, tipično, čist drugače, verjetno, ko prerok dr. Ur ali pa je, ko kličemo k resnosti in k sanju. Ne, mislim, ne vem, kako bi se smejal zdaj tukaj. Zdaj so resne. Duše grejo v peko, kako vemo in tako. Ja, to vejo mnogo, da grejo. Ampak samo oni ne grejo. Ne? Duše grejo, ampak oni pa ne. Drugi gorijo v vicah in v peklu, ampak duhovniki pa ne. Katoliški duhovniki pa ne. Torej, berem naprej, kaj se je dogajalo. Ves čas se je nasmihal. Rekel je, slišal sem, da si me klicala. Z tem svojim razmišljanjem in delovanjem v odpadništvu od Boga. Nisem vedela, kako naj odreagiram, vendar sem vedela, da je hudič. Iz nekega razloga preprosto več. Torej v teh, kako tudi sam povedam, v teh duhovnih dimenzijah, ko je telo, ko je duša ločena od telesa in pač je znanje, je spoznanje, ekstremno se potencira. Ekstremno. Zato ljudje pač tega nimajo. Vedela sem, da je hudič. Iz nekega razloga preprosto ved. Zato sem ga vprašala, kdo si. Zanimivo, kakor veste, sem jaz prijel, mislim, da recimo 18 letih imel pogovor z hudičem in sem v popolnoma budnega, nisem ga pa videl, ne. Pogovar, izjemno zlo je bilo okoli mene, zaradi tega, ker je vedel, da me bo Bog uporabljal in je on hotel me prej seveda odmakniti stran. Ampak ne to, da bi mi kaj ponujel, ker je itak vedel, da ne bom sprejel, ampak da bo že na me gledal in na me pošiljal, ne vem kaj, in kakor tudi vidimo, kaj vse pošiljajo name in da bo že on to poskrbil. In vidimo, da je res. Ampak je enako, ne? Jaz sem ga tudi vprašal, kdo si? S tem, da mene, ko sem ga jaz vprašal, tako, ko zdaj govorim v kamero, ko sem ga vprašal, kdo si? Sem se uslišal smejanje in je rekel, tako bom probal ga imitirati. Ha, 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 ha! In tistega momenta, naslednjega momenta, me je tako pritisnil po tem obrazu. En teden me je pa bolelo. En teden. Glava mi je samo brno, pof! Partista mi je takšen šamar na to. Ta hudič z njim jaz nisem še opravil. Mam je še neporavnanih računov in on dobro ve za samim hudičom, ne z ljudmi, za hudičom. Sem naredil 40-dnevni post proti borbi in vse te milosti, ki sem jih pol dobil. Za borbo proti hudičom. In jaz bom že še z njim obračunaval in ta hudič se mene boji kot hudič križa. Glih tako se mene boji. Vremte mi, da se me boji. Ampak,
Ko sem ga pa vprašal, kdo si, kot ta gospa. Ha, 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 plojsk. Mater mi je obrnil glavo. Ampak to nisi zamiral. Druga stvar nismo še obračunali. Beži pred mano od 40. dnevnega posta. Od takrat. Ok, ni odgovoril. Berem dalje. Ni mi odgovoril. Pravzaprav se mi je še naprej smejal. Čutila sem, da je hudoben, vendar nisem mogla pobegniti. Tudi jaz nisem mogla. Enako, popolnoma enako, ne moreš, mislim, tudi nisem niti hotel pobegniti jaz. Jaz nisem niti namena pobegniti. Je pač, okoli mene je ratalo izjemno zlo in prisotnost, ki je pri meni, s tem, da ga pa nisem videl. Jel pa to čist, kot zdaj govorim, čist popolnoma. Popolj ta pogovor z njim, pa brzi. Mislim, ni bil pogovor, ker je pogovor, jaz sem ga samo vprašal, kdo je. On je meni govoril. Ni bil pogovor. Bil je njegov monolog do mene, pogovor je bil samo tistega momenta, ko sem ga vprašal, kdo si. Tako kot ta gospod. Torej, čutila sem, da je hudoben, da nisem mogla pobegniti. Niti premakniti se nisem mogla. V njegovih očeh je bila svetloba, torej demonska svetloba. Da, njegove oči so bile tako svetle, da so bile kot bela svetloba. Mi se skoraj se je lahko predstavljamo. Skratka, bela svetloba na mesto oči. Vedela sem, da to ne more biti normalen človek, ker je imel te strašljive nadnaravne oči. Za tako veliko bele svetlobe in svetlosti, da me je res prestrašilo. Tudi zenic ni imel. Potem je končno rekel. Lahko ti dam vse, kar si želiš, vzdena, slavo, materialne stvari. Torej, ponovno se dogaja. Na njeni ravni, enako kot se je dogajalo svetopisemsko, ampak na Jezus je imel na njegovi ravni, odrešenski ravni. Jaz sem imel na svoji ravni. Kot govorim, kako sem itak že povedal, ampak zdaj v tem še bolj, ker je izjemno zanimivo. Na ravni borbe proti satanu. Za njegov, da ga premagam. V borbi, ki bo se dogajalo absolutno, tudi po moji smrti, kot duša, še vedno sem v Jezusovi vojaški hierarhiji. In to nekar nekje verjetno nizko, ker direktno poslušam njegove ukaze. Torej, ona je imela pa zdaj na te ravni, na njeni ravni. Ponovno svetopisemsko se je ponovila ista beseda. Zakaj? Bomo videli zakaj. Gremo naprej to prebrati. Zelo zanimivo, res. Lahko ti dam vse, kar si želiš, vzdenar, slavo, materialne stvari. Rekel je, da me lahko naredi najboljšo glasbenico. Pazi. Ljudje, ki so nadarjeni pol z glasbo in jih hoče pol satan tako dati in jim da vse. In jim da. Gremo naprej. Tudi gospa je očitno priznana glasbenica ali znana glasbenica. Pokazal me je na platnu, videla sem sebe na odru in tisoče, če ne celo milijone ljudi, ki so me opevali na koncertu, torej imeli kot Boga. In da sem bila zvezdnica kot, na primer, satanistična Beyoncé. Itak vemo, kakor govorim, vse te, praviloma itak ne zanikajo, so satanistični. Zato delajo te satanistične vse koreografije in tako dalje. In jih to je lahko razpoznati. To, recimo, dobro, ajde, ne, taj, ki so pa mladina, pa taki, ki res ne zastopiš, kaj razmišljajo, pa tisti, ki se dajo cepit, ne? Mislim, kaj res ne zastopiš, kaj razmišljajo, pa res ne vem, kaj razmišljajo, ne? Pa dobro, da ne more biti si taki, da mi itak vidimo, kaj je koreografija, demonska glasba, demonska, sploh kadar je govora direktno proti svetopisemskih stavkov, direktno proti Jezusu. Torej, pravilno ugotavlja, da so tudi satanistka, da je Beyoncé, ki ima vlasti vse, kar si želi.
Zvenelo je momljivo. In tak, vemo, to cvetopisem skozi zveni momljivo, tudi Jezusu je tako ponujem. Toda potem sem se vprašala, kaj moram storiti v zameno. Sem že vedela, kaj bo vprašal. Torej, ostavi je tista neki občutek iz tega katoliškega nauka, ki jo je njena mama učila iz mladosti, da se gre za duše. Sem že vedela, kaj bo vprašal. Vedela sem, da bo zahteval mojo dušo. In potem je rekel, daj mi svojo dušo. Seveda, ker našega Boga, žeja po dušah, Jezusa, žeja po dušah. Zato se borimo. In zato tudi spodbuja druge katolike. Glejte, postanite tako, kot je Janez Papež Pavel II. Rekel. Karizmatični, spodbujajte, ne se straši, puste tiste, če je kjer rekel, da zapobija na otroka ali pa kakorkoli od politične druge zadeve, pa se nijeste kaj s takim imeni. Čakajte malo. Mislim, da se bi se jaz takimi pomenil, čakmo, ali boste vi najprej pogruntali, da so zadeve ubijanje, a se pa jaz nimam z vami kaj ment. Ferti, konc debate. Zaradi tega tudi takim politikom lažnim, katoliškim in katoliški duhovščini, kakor veste, ki te politike celo podpira, da jih volijo, ne? Pa ne more gledati zdaj gledati tukaj biti preveč, kakor veste, zdaj ne vem kaj, zaradi tega, ker sem sam 30 let bil takšen. In mi ni so klikeri v glavi potegnili. Na poti pa enega dneva vseglih, verjetno s kako Božjo pomočjo vseglih malo zašpila, ne? In pol apeliram na druge, sploh katoličane, lejte, da povejte svojim duhovnikom, kako lahko rečete, da podpirate NSI, SDS, SLS, kogarkoli, pa te ljudje ubijajo otroke, nekar tega pokat. Pa ne se zafrkava. Ne, pa itak, da ne razume, da je še sosojenje nad njimi, da bodo zmasakrirani in da so krivci, da katoliške vere, kot jo poznamo, v bodočnosti ne bo več. Tega ne bo več. To je zgodovina, kaj je še danes. Še trenutno. Ampak je že zgodovina. Torej, gremo dalje. Torej, za duše se gre. Daj mi svojo dušo. In Satana tudi žeja po dušah enako kot Boga. Ampak, zelo malo jih pride v nebesa. Zelo malo. Zato pogumno. Pa pogledajte vlasto. Vlasta je bila nepogumna, taka. Ure so jo dali parkrat, sin jo je dal parkrat v polje in tako dalje, da so jo zadrogirali, oni so hteli uničiti, ona, dejansko so hteli uničiti. Gore je, me verjete, povedala, kak je dalo, to je samo da umre. In so, je bila pa kmetica in je imela močno srce in samo srce je ne, 6 let tako delo, tak, tak ni dalo umre. Srce je tem ljudem pač ne da umre, ker je imela izjemno močno srce od mladosti. Pa vero. Ne, torej, Satana žeja enako po dušah in ima na razpolago mnogo duš. Torej, sem vprašal, kaj mora se vrti, sem že vedela, kaj bo vprašal, torej, ne, gospa je že vedela. Vedela sem, da bo zahteval mojo dušo in potem je rekel, daj mi svojo dušo. Na tej točki sem 100% vedela, da je hudič. Niti govoriti nisem mogla, ker se je ves čas smejal. Imel je isti nasmeh kot ljudje okoli mene, ki so me prizadeli. Tako, da je zdaj smiselno. Torej, vidite, eno temeljni zadevo. Ki gospa pa spoznava, ne, kaj prihaja od zla in tudi vsi te lažni nasmeški. Ne. Zato tudi pa lahko vidite mene ali pa proroka dr. Urja v izjemno resnih držav.
I ne govorimo, ne govorimo o milosti. Ker Bog je milostan. Mi se moramo pak je sad posprejeti Jezusa. Ke sad se. In mora nas biti strah. Mene je bila enkrat sem povedal, groza. Dlaka sem išla po konci. Samo pomislil sem, da bodo obstajali trenutki, ko bom bil, ne da to da delam, delam lahko karkoli ali ne delam, ampak da bodo obstajali trenutki v življenju, ko bom bil miselno v odsotnosti od Boga. Torej samo miselno, ne da bom jaz nekaj delal ali pa da bom šel v satanizem, ne, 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 samo misel me je bilo groza. Gremo dalje. Nisem niti govoriti nisem, na te točke sem vedela, da je to hudič, ko je prosil za njeno dušo. Niti govoriti nisem mogla, ker se je ves čas smejal. Imel isti nasmeh kot ljudje okoli mene, ki so me prizadeli, tako da je to zdaj smiselno. V oklepavi je to napisala. Zdaj pa dalje. Nisem hotela reči da, ampak tudi ne. Torej, ne, te ljudje so pol v dvomih in tehtajo v tem zemljskim. Gremo naprej. Še naprej sem stremela vanj. Ni bilo pobega. Ne moraš iti nikam. Pač to, ko je tudi, jaz vem, pač dokler se ne odmakne, ampak dokler je praviloma pol, ko on ve. V mojem primeru je vedel. V njenem primeru je pa malo drugače, ampak to je na njeni rabi. Gremo pogledati kaj naprej. Ampak vedela sem, da ni bilo pobega, ampak vedela sem, da je to narobe. Vedela sem, da je to preizkus za mojo dušo. Glas v meni je rekel, pokliči Jezusa. To je zelo dobro, verjetno tudi kakšen angel rekel, pa je na to apeliral. Pokliči Jezusa. Trajalo je kot celo večnost, ampak sem se res prestrašila in vse, kar sem rekla, je Jezus, Jezus, Jezus. In je izginil v tej sekundi. Torej, to je bila milost molitve, da se je tukaj obdržala. Absolutno. Smešno, da zaradi svojega ega najprej nisem želela reči Jezus. Ne? To je pa pol tisto, ne? Ko imajo, no, ker je vedla, ne? Zaradi svoje te zgodbe, ne? Da je ego tisti in ni hotela. Enako nočejo sprejeti Jezusa. Ne rečeš, ker je moja čerka danes sprejela Jezusa. Ne? Vse povedal. Ne? Mislim, izredno so negativno nastrojene proti temu, kaj jaz učim, ampak na te ravni. Ni izmika. Na te ravni. Glejte. Na te ravni. Mojih čerk. Ma kaj bom moje bivše? Ne? Govorim o tisti, ki bi bili človeku najbliže. Glejte, na te ravni ni izmika. Na te ravni. So čist popolnoma zavedene. Kot je bila tale gospa, ki to opisuje. In ni izmika. Sprejmete Jezusa, govori moja hčerka, enako važi za druge. In šele potem, se vam odpirajo obzorja nove, pa nove spoznanje. Ne pa zdaj, Uroš ne bo o tem govoril. Pa kaj ne bo Uroš govoril? Pa Uroš vam mora jasno povedati. Pa apelirati na vse, ki so z moj bivša. Pa reči, gledaj, bo dobro ženska, pa ti si i prečušnjica. A veš, da ga šti v peklo. No, to noče videti, on je to. In pol bi se jaz mogel združiti z ljudmi. Pol ne bi se jaz združil z ljudmi, ne? Ki una je šla za unim stran, pa so kupili en vikend, včeraj je to bilo, naprimer, ne? In krasno se imajo, ne? Joj. Mislim, seveda. Zaradi nekih družinskih razmer, bom rekel, ne? Je šla una ena, tam, dobro, zdaj, jaz poznam z ljudmi, ki se združim občasno, ne? Je šla una in pol enega mlajšega dobila in krasno živijo v kurbariji. Krasno, ko moja bivša. Ma krasno kurbarija lahko dalje
Gledaj, te ljudje tvegajo pekel. In tukaj ni kontra. To ni, zdaj ne boš povedal. To ni. Tega ne razumejo, noče ne ti slišal. Niti ne rabi, mislim, končni pazi. Enako velja za moje hčerke. Če ne bojo poznali Jezusa, imajo veliko srečo, če bojo vica v večnosti. Da ne rečem gorele vice v večnosti. Torej, govorim resne stvari. Da se treba truditi, da se Jezusa spozna. Kako Jezus pravi, se veste, vsi te barbare bučke, ki je bila pri meni, ki me je prišla mazilit, ko Jezus pravi, iščite me z vsemi svojimi srci. In to so resne stvari. Dajte mi pokazati sliko, ko ta gospa opisuje Satana, pa se smeje, pa vse ne je bliže, ko sem prepravljal. Kje se tukaj Jezus smeji? Kje prerok doktor Ovur pravi, ko vidi Jezusa, kaj mu pokaže, pa se vse dogaja pol, od Izraela, ki sem tudi, po, to so mi brisali, ne? Video, ko sem dal ven, ne? Ko je napovedal več tisoč raket in tako dalje. Na Izrael in že lansko leto deklariral zmago Izraela nad Palestinci. Nad Hamasom, ne nad Palestinci. Nad Hamasom. Hamas je vojaška organizacija. Torej, kje se naš gospod smije? A veste, da naš gospod trpi. Da to je slika, pa to je še... Dobro. Ampak to je blaga slika. Zelo blaga slika. Našega gospoda. Jezusa Kristusa. Vsi ostali, svetski ljudje, vodeni od Satana, vsi te se bi pa smejali. Duhovniki bi bili pa radi v milosti. Mislim, tisti, ki jaz verjamem, da mislijo, da imajo po popolnosti prav in bi bili radi v milosti. In služijo oltarjo. Ampak, kakor vemo, gorijo v vicah. Ne pridejo v nebesa. Ne pridejo v nebesa duhovniki. Gorijo v vicah. In njih strah, in to je prvi temeljni znak, da gorijo v vicah, da jih ni strah. Razgledati svoje duhovno učenje, kaj drugi ljudi učijo. Torej, jaz ne vidim nobenega smeha. Nobenega lažnega nasmeha. Jesi ne prijezal so samo trpljenje. In tako ga opisujem. Grem dalje, da ne bomo zdaj se preveč stavljal. Ne? Vse veste, če kaj opisujem. Resne stvari. Za nekatere sem pa duševni bolnik. Ampak dobro je, pustimo zdaj to. Vse so me hteli že v polje dati, odpelati te zgodbice, sem itak povedal, ampak itak veste, da se na koncu, ko smo pravno, imam tak zrihtano kon sebe tri pravnike, da se ne bi pol noben praktično upal sploh podpisati. Ne? In da to je vedno bi bilo enkratno dejanje. Drugače bi bilo pa tem svetskim ljudem, duhovnikom in vsem tem okul, ne mene v polje spravi. To je pa čisto tipično človeško. Ker me pol niso mogli, so me pa bomo te pa pospravili, ne? Ampak to so bile pa pol že druge politične igrice in vse ostalo cesarje. Janez Janša odzadje sem že povedal. Resno sem povedal. In ne mislim, da se zafrkavam. Ali ne mislim, da mi je to Satan pokazal. Ne. Bog mi je to pokazal. Janez Janša ve za mene. Lahko ga vprašate. Nikdar se nismo srečali. Berem dalje. Vedela sem, da je to preizkus. Za mojo dušo. Glas v meni je rekel, pokliči Jezusa. Trajalo je celo večnost, ampak sem se res prestrašila. Vse, kar sem rekla, je Jezus, Jezus, Jezus. In izginil je v tej sekundi. Smešno, da zaradi svojega egota najprej nisem želela reči Jezus. Ja, tako je. Celo sovražil ga itak, ne, kakor vemo. Tudi moje hčerke so na te stopni. Danes ne vem, če so dosti više, ali pa nič. Tudi, če sem imela nočne more, če sem poklicali ime Jezus, so vsi demoni v sekundi izginili. Bravo, apsolutno, to tudi učim. V zavedanju.
ko je nočna mora, ja klicati to Jezus, Jezus in, in bojo šli, ker demoni se bojo tega bali, pa še ena druga zadeva je, tudi svetopisemska, v peklo morate meta. Torej, to, ne vem, če sem dosti tega učil javno, glasno sem, pa mogoče koga drugega, ampak v peklo, zavedati se, v zavestnem stanju in potem, ko se to dogajajo, ko so nočna more dana od zla, v peklo te demone metati. In tega demoni nočejo. Duhovniki vas tega verjetno ne učijo. No? Do dan danes iz tega niso slišali, nobenega duhovnika. Torej, v peklo. In potem oni nočejo in ne bojo hoteli več k vam prihajati, zaradi tega, ker nočejo iti v peklo. Ni menal Satan, da morajo iti po duše. Torej, oni hočejo biti v tem svetu, ne? V podzemlju. Podzemlje je tudi za njih grozno. Ne mislim, da je podzemlje za njih, za demone lepše. Ni, njim je lepše tudi. Tukaj. In to je tisto, kar je pravilno pol. In to nočejo pol. In potem več se bojo, oni ne bojo prihajali. Ko vejo, da se človek je zavedanjem, da razmišlja, tudi ko spi, da se ga ne da prevarati in da karkoli, da ko bo rekel v Jezusovem imenu, v pekel. Ali pa celo jaz posebno rečem, jaz zapovedujem v pekel. Niti ne rečem, jaz sem zdaj že na stopni, ker več niti ne rečem nujno ali kličem Jezusa. To je bila stopna, ki sem praviloma dal. Ne rečem, da ne bom nikdo poklical. Absolutno Jezusa kličem skozi. Jezus, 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 predragoceno krijo, moj ljubljeni Jezus in tako dalje. Ampak Jezusa zdaj v smislu tolaženja, molitve, ki je Jezusa in v tem, v borbi, ko si pa ti v borbi, pa si absolutno, sploh če imaš maziljene, kot ga imam jaz, kot vidite potem, kaj se vse dogaja, tudi po Edsonu Glauberu, kako so ta sporočila pol sprahajale, ali s prorokom dr. Urem, ali kaj jaz pol povedam, ne, je to vse eno. Portal je en te isti, odprti, če temu tako rečem. Ne? Torej, ko rečem, jaz, da mora demoniti v peklo, in to sem tudi videl v videnju že 10, 11 ali pa 12 let nazaj, so oni šli, so kače šli v peklo. In oni morajo iti. In Satan mora iti v peklo, zato se me Satan izogiba. Zaradi tega, ker ne je nujno, ker on dobro ve. Da nisem jaz več na stopni, da moram Jezusa klicati, da je kot vedno z mano, kot mama ali pa ate, vedno z mano, ampak da sem že odrastu. Duhovno v tej borbi, tako kot so angeli. Angeli, ko se borijo iz svetega pisma, vemo, da se angeli borijo, ne? V tem tudi, da Bog, Satan še danes lahko hodi to že tudi, ker sem iz razredete 12, ker sem govoril, kako se ga jaz tu slišal vse te stvari. Ne? Torej, angeli se borijo. In angeli ne zdaj kličejo Boga, dej se ti zdaj bori. Ne, ne. In mislim pa, da je Rimljanom 8 ali 10 nekaj tazga, kjer piše, da je Bog vrgo Satana potem, ko so angeli zmagali in zdaj pod naše noge na zemljo. Zdaj se moramo pa mi boriti. Pa pridem tukaj takšen, ko sem jaz, na primer, ki vas uči te borbe. In ni tu več, da zdaj moram jaz klicati Jezus, Jezus je naravim. On mora poslušati in bore tisto, kaj jaz rečem. Upam, da se je kjer kaj naučil. Ali pa vsaj slišal, kaj je prvič. Pa da se bo kaj naučil. Torej, to je tisto, kaj je, ne? Mi se zdaj borimo. Duhovniki tega ne učijo. Ali celo učijo, kot zelo znan duhovnik, dobro, ne more vedeti vse 100%, pa vse to vede, to, kaj je razumljivo, kaj je že iz Bosne, ko je bil tudi povabljen večkrat sem, ne? Pa mečte demone pod Jezusov križ. Ja, pa pod Jezusov križu smo mi. Jaz pravim, ja pa se ni čudno pa, da imam toliko teh demone, pa jaz jih moram pametati, pa v peklo. Ne mečte pod križ demone. Tudi ni svetopisemsko. Svetopisemsko je, da imamo mi moč. Bog nam je dal, da se mi borimo. Angel nam je dal, da se borijo v teh predelih drugih nebes, prvih nebes, drugih nebes, tretjih nebes do Boga, da vrže na zemljo demone in Satana. Ne da kličejo angeli Boga, da naj vrže. Ne, ne, ne. Enako imamo mi zdaj tukaj.
In zato Bog tudi postavlja, bom rekel, svojo očitno levite pred njegovim povratkom. In eden od Levijevih sinov, ki se je izpolnil, sem tudi jaz. Ne? In zanimivo, zakaj zanimivo spet od sodnikov? Ne? Najbolj znan sodnik, ne, Salomon, je imel borb s tistimi falistejci, koliko jih je pobil in vse tako dalje. In to je bil glavni, ne rečem pretepač, mar si kjera danas rekla, ne? Ampak glavni borac. Pobijal je vse, ki so šli na njega. In, kaj je bil? Sodnik? Seveda, ga niso hoteli poslušati. Nočejo ljudi mazilencev. Oni hočejo monarhijo, niti ne demokracijo. Hočejo monarhijo. Zaradi tega, ker ne razumejo. Ne razumejo, kakšen duh Bog pošilja. Pa da ne razumejo, to je meni čisto razumljivo. Ne? Mislim, tudi jaz nisem bil vse ved ali vse to se naučil kar tak. Ne. To so desetletja učenja. Kaj še lepo v bodočnosti? Pa kaj mi je še lepo Bog že itak pokazal? Da bo. Torej, berem dalje. Potem, ko je pa, ne, je Jezus sklical, no potem je pa da še enkrat poudarja. Potem, ko si pa ti res Jezusom, ko ti hodiš z Jezusom, potem pa ti vidiš, da je Bog dal nam, da se borimo. Nam. Mi se moramo boriti. In pa morajo poslušati vsi. Satan, demoni, vsa črna magija, vse odpade, samo če kakšen takšen človek reče, kot sem jaz, tudi bi omenil še kjere druge prorokinja, mislim, naša bitkinja in tako dalje. Ni dileme. Ni nobene dileme. Vse mora iti tistega momenta. Mora iti v peklo. Že v videnju, ko sem jih metal in so kačeš v peklo, kako sem jih metal, ko mi je Bog pokazal. Nisem jaz videl, če so šli v peklo. In ne videl, če je šel kjero tukaj v peklo, če se to zgodi. Ampak mora iti. Mora. Ni druge zadeve. Nima se več kaj skrivati na zemlji. Ampak to je raven, da človek pride na to raven. Upam, da je za marsikoga to učenje zanimivo. No, če se malo te zdaj nasmejem, ne? Da ne bi vedno resnosti zadev in resnosti, da grejo druše v peko in mladina in tako dalje. Berem dalje. Toda tudi, če sem imela noč na more, sem poklicali mi Jezus, vsi demoni v sekundi izginili, odprla sem oči in vse je izginilo. Da, to je tisto, kaj je zgodilo. Kaj sem povedal, ne? Torej, izginejo. Ne gre doba v peklo. Ampak mi se moramo pa z demoni boriti in jih v peklo poslati. Torej, oni, ko izginejo, oni so še vedno tukaj. Samo izginejo iz prostora, iz določenega človeka, izginejo. Ampak so na zemlji.